pesma ne pisaš. Pa nisem čisto, čisto običajno smislim, da pisaš. Jaz sem pisal te tema, ki sem razredil nekaj preširoka, tako da jaz sem se na parih mesta skupaj, pa nič skromno. Ej, dejte zanašite se tako na svoje zamišljivo. Se pravi, ni dopisan, ni določen, ali lahko? Določen je sem napisano, jaz sem zdaj to treba oglasiti, da se kaj ne bo. Zdaj, boš rekel stop. A ti Bogu rečeš stop. Dej vse, se prinosim. Prozoren filmski trak se hitro zvrti čez projektor. Opran, brez znakov in slik, ustvari migetajočo svetlobo, ki se odbija z ekrana. Skozi zvočnike se sliši samo šumenje ujačevalca in šibko prasketanje prašnih delcev, ki gredo čez magnetofonsko glavo. Svetloba se umiri, zgosti, nerazločen zvok in kratki drobci besed začnejo kapljati z stropa in zidov kot iskre. Iz Berline izstopijo obrisi oblaka. Ne, odsev vode. Ne, to je bil gotovo oblak. Drevo z mogočno krošnjo. Lunino površje. Šumenje narašča v zvijajočih gibih in cele besede, vendar nepovezane in oddaljene, se začnejo pojavljati kot sence rib v globoki vodi. Brez oblakov, brez gora, brez dreves s težkim listjem, ampak obraz, ki predirljivo zre v gledalca. Obraz sestre Alme. Poročila se bom s Karlom Henrikom. In imela bova 9 otrok, ki jih bom jaz vzgojila. Vse to je že odločeno, je že v meni, sploh mi ni treba preveč razmišljati, kako bo. Zaradi tega se počutim varno. In tudi službo imam, ki jo imam rada, to je tudi fino. Ampak na drugačen način. Zanima me, kaj je v resnici narobe z gospo Fogler. Ste bili pri gospe Fogler, sestra Alma? Ne? Da še bolje, treba skupaj. Predstavila vam bom situacijo gospe Fogler in zakaj smo določili vas, da pazite na njo, na kratko. Gospa Fogler je igralka, kot že veste, in je igrala zadnjo predstavo Elektre. V drugem dejanju je utihnila in se presenečeno ozrla okrog sebe. Ni poslušala še petavke, ni sprejela pomoči soigralcev, bila je popolnoma tiho celo minuto. Zato je nadaljevala z igro, kot da se nič ni zgodilo. Po predstavi se je opravičila sodelavcem in z naslednjimi besedami pojasnila svoj molk. Popadal me je grozen smeh. Odstrelila si je šminko in šla domov. Z možem sta v kuhinji pojedla lahko večerjo, se pogovarjala o tem in onem in gospa Fogler je omenila, kaj se je zgodilo na predstavi, tako mimo grede in z malo zadreve. Mož in žena sta si zaželela lahko noč in odšla vsako svojo spalnico. Drugo jutro so klicali iz gledališča, če je mogoče gospa Fogler pozabila, da ima vajo. Hišna pomočnica je šla, gospe Fogler, ki je še vedno ležala v postelji. Bila je zbujena, ni odgovarjala na vprašanja in se ni premaknila.
takem stanju je zdaj 3 mesece. Dali smo jo na vse možne preiskave. Rezultati so jasni. Kot lahko vidimo, je gospa Fogler psihično in fizično popolnoma zdrava. Opaziti ni nikakršnih histeričnih reakcij. Gospa Fogler je bila v svojem razvoju kot umetnica in človek večinoma srečna, racionalna in odličnega fizičnega zdravja. Imate kakšno vprašanje, sestra Alma? No, potem bo lahko deliva gospi Fogler. Ime mi je Alma. Zaposlili so me, da nekaj časa skrbim za vas. Če hočete, vam povem, kaj o sebi. Pred 2 letoma sem končala šolo za medicinske sestre. Stara sem 25 let in sem zaročena. Moji starši imajo kmetijo na podeželju. Tudi moja mama je bila medicinska sestra, preden se je poročila. Grem popladen za večerjo. Ocvrta jetrca in sadna solata, izgledalo je okusno. Za hrbtom, da vam bo udobne, pa? Kakšen je vaš prvi vtis? Ne vem, gospa zdravnica, težko reči. Ves čas sem gledala njene oči. Sprva se ti zdi njen obraz tako mil, skoraj otroški, potem pa pogledaš v njene oči in takrat... Ne vem, kako naj se izrazim. Tako strog pogled ima se mi zdi. Na začetku se mi je zdelo, da je ni všeč, da se pogovarjam z njo. Ampak se ni zdela nestrpna.
sploh ne vem, mogoče bi morala. Povejte, kaj mislite, sestra Anja? Za trenutek sem pomislila, da bi morala zavrniti to zadolžitev. Vas je kaj prestrašilo? Ne, tega ne morem reči, ampak mogoče bi morala imeti gospa Fogler medicinsko sestro, ki je starejša, bolj izkušena, tako, ki bi več v življenju. Enostavno ne vem, če bom kos. Kako to mislite, če boste kos? Umsko. Umsko? Ja, gledajte, če je nepremičnost gospe Fogler rezultat zavestne odločitve in verjetno gre res za to, ker se zdi popolnoma zdrava. Ja. Tako odločitev kaže na veliko umsko moč. Mislim, da bi moral imeti tisti, ki bo skrbel zanjo, veliko duhovno avtoriteto. Sestra Alma, ko sem iskala negovalko za gospo Fogler, sem se o tem dolgo posvetovala s predstojnico vaše šole. In ona se je takoj spomnila na vas. Misli, da ste povsem primerni za nalogo. Potrudila se bom po najboljših močeh. Mrači se. Drevesa izginjajo. In potem popolnoma izginjajo, ko nebo počrni. Sliši oddaljene globoke glasove, ki se počasi premikajo proti njenemu mirnemu dihanju. To so nepomembne besede. Drobci pomembne. Zlogi pomešani med sabo ali padajoči v enakomernih intervalih. Njene oči spet zalijejo solze. Mrak je že. Nebo proseva skozi težke jesenske krošnje. Tik nad okenskim križem sveti rdečka slunin krajec. Mislila sem, gospa Fogler, da bi vam bilo všeč ležati in gledati v somrak. Žaluzije lahko zaprem kasneje. Naj čisto potiho prižgem radio. Mislim, da je ravno literarni večer.
stanje pričakovanja. Ljubim! Moralno ljubim, pri katerem gre za večino, pa ste sami. Ljubim! Običajno sem zvečer čisto preveč utrujena. Neizmerno občudujem umetnike in zdi se mi, da ima umetnost velikanski pomen za življenje, sploh za ljudi, ki mi je kakorkoli težko. Ne, mislim, da ne bom govorila o tem, ko poslušate, gospa Fugler. Ne bom se pustila speljati v globoke vode. A ne spet prižgem radio? Ne? Potem pa ne. Mogoče bo pa kakšna glasba. Tudi ne. In pa lahko noč, gospa Fogler. Lepo spite. Radi, da vam odprem pismo. Hočete, da vam ga preberem? Vam ga preberem na glas. No? Najdražja Elizabet, ker te ne smem videti, ti pišem. Če nočeš prebrati mojega pisma, ga ni treba.
Jaz pa si ne morem kaj, da ne bi poskusil vzpostaviti stika s teboj, ker me muči nenehna tesnoba in se ves čas sprašujem, sem te kako prizadel? Ali sem te nenamerno ranil? Je prišlo do kakšnega strašnega nesporazuma med nama? Vprašal sem se tisoč vprašanj in vsa so brez odgovora. Čeprav razumem, sva bila še ravnokar srečna. Nikoli si še nisva bila bližje. Se spomniš, da si rekla, šele zdaj prvič razumem, kaj zakon zares pomeni. Naučila si me... Ne znam prebrati, kaj piše. Naučila si... Res se težko bere. A, zdaj pa vidim. Naučila si me, da morava videti drug drugega, kot bi bila dva neočakana otroka, polna dobre volje in z najboljšimi nameni, vodijo, ja, mora biti vodijo, pa naju moči, ki jih samo delno nadzorujeva. Se spomniš, da si rekla vse to? Bila sva zunaj in se sprehajala po gozdu in ti si se ustavila in me trdno prijela za pas na plašču. Naj ne berem več. Bi radi kakšno pomirjevalo? No, poglejte. Fotografija je v pismu. Slika vašega sina. Jo hočete, gospa Vogler, ne vem, če... Kako je ljubo. Domov. Lahko sestro Alno odpotujeta na moj vikend v gnoju. 5 kilometrov naokoli ni nikoga. Zagotavljam vam, da je narava dobro zdravo. Kaj mislite o mojem predlogu? Boljše bo, če se odločite takoj, če ne si boste samo razbijali glavo. Sestro Alno sem že govorila, imela je nekaj pomislekov, ker ima naročenca ali nekaj takega. Ko pa sem je rekla, da je on lahko v prostih dneh v hiši za goste, se je vdala. Človek lahko torej podkupi sestro. Mislim, da varčuje za balo ali kaj podobno zopornega in konzervativnega. Sestra Alma je s
ali politične mi sporočite. Zmočili se pa že morate mučiti zdaj, ko so vam vse vzeli. Zdaj pa se zdi, da vas res skrbi. Pomembno je le, da se previdno dotaknemo bolečega živca. Tega se moramo dotakniti, saj veste. Če ne bo samo slabše. Razumem, veste, brezupne sanje o bivanju. Ne samo delovati, temveč zares biti. V vsakem trenutku biti pozoren, buden in obenem velik prepad med tem, kar si pred drugimi in kar si pred samim sabo. Biti persona. Občutek omotice in nenehno hrepenenje po razkritju, da te končno razkrinkajo, zreducirajo, mogoče uničijo. Vsak ton glasu laž in izdaja, vsaka gesta ponaredek, vsak nasmeh grimasa, vloga žene, vloga prijateljice, vloga matere, vloga ljubice. Katera je najhujša? Katera vas je najbolj mučila? Igrati igralko z zanimivim obrazom. Z ikleno roko držati vse koščke skupaj in skrbeti, da se sestavijo. Kje se je zalomilo? Kje ste se zmotili? Je bila vloga matere, ki ste bila se zlomila? Ker to zagotovo ni bila vloga Elektre. Tam ste počivali. Ta vam je pomagala, da ste zdržali malo dlje. Bila je opravičilo, da so bile druge vloge, vloge iz resničnega življenja, bolj rutinske. Ko pa je bilo Elektre konec, se niste imeli skriti za ničemer. Ničesar niste imeli, kar bi vas držalo skupaj. Brez izgovora. In tako ste ostali z vašo zahtevo po resničnosti in z gnusom. Da bi se ubili? Ne, to je preveč neprijetno in tega se ne dela. Tako ste pa neki plus. Tako ste tiho. Takrat vsaj ne lažeš. Tako se zakriješ. Se zapreš vase. Takrat ni treba igrati nobene vloge. Ni treba pokazati obraza. Ni treba delati lažnih gest. Tako si misliš. Ampak resničnost se pokvari. Tvoje skrivališče ni dovolj nepropustno. Življenje pronica vse povsod. In ti se moraš odzvati. Več vprašanj, če je pristno ali ne, če si resničen ali zlagan. Samo v gledališču imajo ta vprašanja težo, pa še tam ne povsem. Elizabeth, razumem, da ste tiho, da ste negibni, da ste vključili brezvoljnost v ta fantastični sistem. Razumem vas in občudujem. Mislim, da se morate držati te vloge, vse dokler vam ne bo več zanimiva. In ko jo boste odigrali do konca, jo lahko zapustite, kot ste zapustili druge vloge.
24 slik na sekundo. 27 dolgih metrov na minuto, to je tvoja pokrajina. Majhna napaka vidnega živca. Film kot sen, film kot glasba. Zato pa je Tarkovski najboljši. Sence se prelivajo po steni, to je čarovnija. Ampak neverjetno trezna in neusmiljena čarovnija. Čarovnija uma. Ničesar se ne da spremeniti, ničesar odnarediti. Vse bobni naprej, ves čas z enako, nespremenljivo, hladno voljo. Postavi več kozarec pred objektiv. Sence se bodo obarvali rdeče. Pa kaj? Kaj ti to pomaga? Ustavi film obrnjen narobe, zavrti pod zadaj naprej. Rezultat ne bo nič drugačen. Obstaja samo ena radikalna sprememba. Obrni stikalo, ugasni žvižgajoči oblog, prevrti film, položi ga v škatlo in pozabi na vse. Najhujše pri meni je, da sem tako lena in potem imam slabo vest, ker sem lena. Karl Henrik mi kar naprej očita, da nimam nobenih ambicij, pravi, da živim kot mesečniki. Ampak mislim, da to ni fair, v šoli sem bila najboljša v skupini. No, čeprav res, da on misli na nekaj drugega. Veste, kaj se res želim? V bolnišnici, kjer sem študirala, je dom za stare medicinske sestre. Take, ki so bile vse življenje medicinske sestre in so živele samo za svoj poklic, ki niso nikoli pospravile svojih uniform in zdaj živijo tam v svojih malih sobicah, živijo in umrejo v bližini bolnišnice. Do nekaj verjameš tako močno, da temu lahko posvetiš vse svoje življenje. Početi nekaj, v kar verjameš, misli, da ima življenje smisel, take stvari so mu všeče. Da se nečesa lahko trdno oprimeš, pa ne se zgodi kar bolje. Da nekaj pomeniš ljudem, se vam ne zdi? Popoldan. Težka, siva, vlažna mirnost. Samo bobnenje kipečega morja in kapljanje streh in z dreves. Nekje odprto okno in sveže vonjave po soli, po morski travi in od dežja premočenem brinu zaveje po hiši. V odprtem kaminu v spalnici sta prižgali ogen in se zavlekli v Elizabetino posteljo, na vsaka svojo odejo čez noge. Na dosegu imata koza steklenico mrti. Sestra Alma je že veliko popila. Elizabet Fogler je še vedno zelo, zelo pozorna, posluša vsak ton glasu, opazuje vsak premik, vsak gib. Alma se vse manj zaveda, vse manj se nadzira.
Očarana je in zmedena, da nekoga prvič v življenju zanima samo ona. Govori vedno hitreje. Pa vam povem, poročen je bil. Ja, 5 let smo imela razmerje, potem se je naveličal, jaz pa sem bila tako strašno zaljubljena, res sem bila. Bil je moj prvi. Vsega se spominjam kot strašanske muke, obdobja velikih muk, vmes pa kratki trenutki. Joj, zdaj sem se spomnila, ves čas je krvil. Ampak zdaj pa vsem tem, če pomislim, je bilo seveda banalno, kot v kakšnem Herc romanu, samo da resnično. Pravzaprav sploh ni bilo resnično, oziroma jaz nisem bila resnična za njega, ker moje muke so pa bile resnične, res so bile. Ampak na nek način sem mislila, da tako mora biti. Na nek grd način. Celo vse tisto, kar sva si rekla. A veste, da mi je že veliko ljudi reklo, da sem dobra poslušalka? Smešno, ne? Nihče pa se še nikoli ni spomnil, da bi poslušal mene, tako kot vi zdaj. Vi me zdaj poslušate. Mislite se prijazni. Mislim, da ste prvi človek v mojem življenju, ki me je kadarkoli poslušal. In gotovo ni, ne vem, kako zanimivo. Vi pa kljub vsemu ležite tu in me poslušate. Lahko bi brali kakšno zanimivo knjigo. Joj, kako blepetam, upam, da vam ne grem na živce. Tako lepo je govoriti. Ne, ne, hočem reči, da vse se zdi tako lepo, toplo, ta trenutek. In mislim, da se tako nisem počutila še nikoli v življenju. A veste, da sem si zmeraj želela sestro? Imam pa samo ogromno bratov, kar 8 si predstavljate. In jaz sem čisto na repu. Odkar vem zase, sem bila obkrožena s fanti vseh starosti. Ampak bilo je zabavno, rada imam fante. Jasno, vse to veste iz lastnih izkušenj. Vi, ki ste igralka in ste že toliko izkusili. Strindberg. Močnejša. Gospa X, poročena igralka. Gospodična Y, neporočena igralka. Zanimivo. Zelo rada imam Karla Henrika. Ja. In saj razumete, ljubiš verjetno samo enkrat v življenju. Jaz sem mu seveda zvesta. Sicer je v našem poklicu kar precej drugih možnosti, lahko rečem. Ampak ni bilo to. Zgodilo se je prejšnje poletje. S Karlom Henrikom sva bila na počitnicah. Bilo je junija in bila sva popolnoma sama. Nekega dne je odšel v mesto, jaz pa sem šla dol na plažo. Tam je ležala še ena punca.
živela je na enem od bližnjih otokov in je s kanujem priveslala na našo obalo, ki je bolj na jugu in veliko bolj zasebna. Ležali sva tam in se sončili popolnoma goli. In se mazali s kremo in malo dremali. Imeli sva vsaka svoj velikanski slamnik čez obraz, saj veste, tiste velike in poceni. Na mojem je bil moder trak. Občasno sem pokukala iz slamnika in pogledala pokrajino in sonce in morje, vse je bilo tako zabavno. Naenkrat sem zagledala dve postavi, ki sta skakali po skalah visoko nad nami. Dva fanta naj ogledata, sem rekla Katarini. Tako je bilo ime punci. Naj gledata, je rekla. In se obrnila na hrbet. Imela sem čuden občutek. Ves čas sem hotela planiti po konci in se obleč kopalni plašč. Ampak sem obležala nepremično na trebuhu. Zadnico v zraku in bila sem popolnoma sproščena, skoraj da mirna. In ves čas sem imela Katarino ob sebi s svojimi majhnimi prsmi, debelimi stegni in velikim grmičkom. Mirno je ležala in se tiho hihitala. Potem sem zagledala, da sta se fanta približala. Zdaj sta bila že popolnoma brezobzirna, niti poskušala se nista skriti. Stala sta tam in naj ogledala. Potem je fant, ki je bil pogumnejši, pristopil k nam in počepnil. Čutila sem, da sem postala vlažna. Ampak sem vseeno obležala na trebuhu, z rokami pod glavo in slamnikom čez obraz. Potem sem slišala Katarino. Zakaj ne prideš malo sem? Prijela je fantovo roko in ga potegnila k sebi in mu pomagala, da se je slekal kavbojke in srajco. V trenutku je bil na njej. Ona pa mu je pomagala, da se je namestil in ga držala za njegovo trdo suhljato zadnico. Hihitala se je in mu šepetala v uho. Tik ob sebi sem imela njegov rdeč, skoraj zabuhal obraz. Potem sem se obrnila in rekla nenadoma, zakaj ne prideš še malo k meni? Iztaknil se je iz nje in padel name. Močno me je prijel za dojko, da sem zaječala od bolečine. In bila sem popolnoma pripravljena na nek način in skoraj takoj mi je prišlo, mi lahko verjamete. Ravno sem mu hotela reči, ne bo previden, ko je prišlo še njemu. In takrat sem začutila, tega nisem začutila še nikdar v življenju, kako je brizgnil spermo vame. Močno me je držal za ramena in se nagnil nazaj. In zdelo se, da se ne bo nikoli končalo. Bilo je tako vroče in kar naprej nam je prihajalo.
Katarina je ležala na boku in me je ogledala. In z roko držala njegova jajca od zadaj. In ko je končal, ga je vzela k sebi in uporabila njegovo roko, da je prišlo še njej. Potem smo se vsi trije zasmejali in poklicali drugega fanta, ki mu je bilo ime Peter. Počasi je prišel s hriba in je bil videti popolnoma zmeden, drgetal je v sončni svetlobi. Katarina mu je odpela hlače in ga začela božati. On pa je stal tam ves resen in miren. Bil je precej mlad, tam nekje 13 let se mi zdi. Prvi fant se je tako zbunil, da sva midva spet začela. Šlo je strašansko hitro in zame je bilo enako dobro kot prej. Potem smo se šli vsi trije kupati in se razšli. Šla domov, je bil Karl Henrik že tam. Pojedla sva večerjo in pila vino. Šla sva v posteljo. Nikoli ni bilo med nama tako dobro kot takrat, ne prej, ne kasneje. Seveda sem zanosila. Karl Henrik, ki je študiral medicino, me je peljal k svojemu dobremu prijatelju, ki mi je naredil splav. Oba sva bila precej zadovoljna, da je šlo tako zlahka, saj nisva hotela otrok, vsaj takrat ne. Drži. Nič ne gre skupaj, ko začneš premišljevati o vsem tem. In vsa ta slaba vest zaradi malenkosti. Ali je mogoče, da je človek več popolnoma različnih oseb? Druga zraven druge ob istem času. In kako je potem z vsem, kar si si zamislil, ali ni to čisto nič pomembno? Joj, kako neumno. V vsakem primeru pa ni razloga za vik in krik. Samo malo. Nekega večera sem šla gledat vaš film. Doma sem se pogledala v ogledalo in pomislila, kako sva si podobni. Ja, ne razumite me narobe, vi ste precej lepši. Ampak na nek način sva si podobni. Kako bi se spremenila v vas, če bi se potrudila? Znotraj, mislim. Vi bi se seveda brez težav spremenili vame. To bi naredili v trenutku. Vaša duša bi štrlela od vse povsod.
Ker je prevelika, da bi bila v meni. To bi bilo nenavadno. Zdaj, kako je lepo ostaja. Drugače bo zaspala na plaži. Kaj? Ja. Grem v posteljo, če ne bom res zaspala tu na plaži. Samo malo še. Samo malo. Thank you.
drugače pogovarjala z mano. A nisi bila pri meni? A niste bili pri meni v moji sobi? A veste, da primerjanje dlani prinaša nesrečo? Draga moja. Kakšna izdaja. Jesensko jutro. Poletno toplo in jasno. Močna svetloba na kamnih, na terasi in na grobem probu.
Sestra Alma se zbudi zgodaj, ker je tako navajena, gre v kuhinjo, iztisne si pomarančni sok, prime kozarec v desno roko in se bosa odpravi ven na svetlikajočo svetlobo. Usede se na najnižjo stopnico in počasi pije sok, medtem ko mežika v lesketajočo se vodno gladino. Kozarec postavi zraven sebe, potem pa ga, ko išče očala v žepu svojega kopalnega plašča, prevrne. Drobci kozarca se razletijo po stopnicah in po produ. Otrpne, jezna, nergaje vstane, vzame smetišnico, vzame metlo, počasi pomete, skrbno in zelo delavno, počepne, pobira s prsti, pogleda v krog, kaže, da je vse pobrano, smetišnico sprazni v vedro za smeti in se vrne na svojo stopnico. Prižge cigareto in skozi sončna očala gleda mrčes na stezi. Naenkrat zagleda veliko, nepravilno oblikovano črepinjo, ki se sveti med kamni v produ. To je drobec dna kozarca, vrh štrli navzgor. Iztekne se, potem pa se sredi giba ustavi. Literatura. Ste videli moja nova sončna očala? Včeraj sem jih kupila v vasi. Vidim, da berete knjigo, dober znak, bom poročala zdravnici. Upam, da bova lahko kmalo odšli od tukaj, malo še pogrešam mesto, vi ne, Elizabet? Hm? A bi naredili nekaj za me? Vem, da veliko zahtevam, ampak zdaj potrebujem malo vaše pomoči. Saj ni nič nevarnega, samo zares si želim, da bi spregovorili. Pa saj ni treba, da je kaj posebnega, lahko se pogovarjava o tem, kaj bova jedli za večerjo, ali kakšna bo voda po viharju, ali bo mrzla, ali ne bo, kaj bova jedli za večerjo. A se ne bi mogli pogovarjati vsaj nekaj minut, ali samo eno minuto? Preberete kaj svoje knjige. Ni lahko živeti z nekom, ki je samo tiho, vam povem, veliko lahko uniči. Ne prenesem glasu Karla Henrika po telefonu, z njim se sploh ne morem več pogovarjati. Slišiš samo svoj lasten glas in nikogar drugega. Misliš si, koliko besed uporabljam, kako umetno zvenim. Vidite, zdaj pijete ničem in ne morem povedati tega, kar hočem in trpim, ko govorim. Vi ste si seveda lajšali stvari, vi samo molčite. Ne bom se razjezila. Molčite in pravzaprav je to vaša stvar. Ampak zdaj potrebujem, da se pogovarjate z mano. Draga, prosim, pogovarjate se z mano, neznosno je. Vedela sem, da me boste hoteli.
Ker ne morete vedeti, kako se počutim. Zmeraj sem mislila, da imajo taki umetniki veliko sočutja za druge ljudi, da ustvarjajo iz sočutja, iz potrebe, da pomagajo. Kako sem se motila, kako sem neumna. Kako sem neumna, neumna sem. Zavrzi. Izrabili ste me. In zdaj, ko me ne potrebujete več, me mečete stran. Ja, vem, kako se sliši. Vem, kako neumno se sliši. Zdaj, ko me ne potrebujete več, me mečete stran. Pa točno to ste naredili, to besede tako. Pa ta trapa se sončka očala. Ne, tako sem razočarana, to je vse. Nora sem od žalosti in razočaranja, tako ste me prizadeli. Smejali ste se mi za hrbtom. Prebrala sem vaše pismo zdravnici, v katerem se mi posmehujete. Ja, to sem naredila, ja. Pomislite. Ker ni bilo zalepljeno. In dobro sem ga prebrala in nisem ga poslala naprej. Kako ste me pripravili do tega, da spregovorim? Pripravili ste me, da spregovorim o stvarih, ki jih nisem povedala še nikdar nikomur. In potem vse to poveste naprej. Dobra študija primera, kaj? Ne morete, ne morete tako. Prekleta hudičevka. Tako je, kot ste vi bi bilo treba ubiti. Pa vi niste normalni. Zakaj me učiš? Že ves čas nisi rekla niti besede, ampak si me pustila, da blebetam. Sedela si in me gledala in izvlekla iz mene vse te misli, ki so se skrivali kot groba svila v svojem kokonu. Misli in sumi morda naj premislim. Zakaj si odpovedala za roko? Zakaj nikoli več nisi prišla k nam domov po tistem? Zakaj nočeš priti k nam nocoj? O, kako te sovražim. Sovražim te. Sovražim te. Tvoja duša se je zarila v mojo kot črv v jabolko. Grizla in grizla, kopala in kopala, dokler ni ostala samo lupina in malo črne plesni. Ampak ti, ti samo sediš in molčiš. Mirno, ravnodušno. Vseeno ti je, če je dan ali noč, Božič ali novo leto, če so drugi srečni ali nesrečni, ne znaš sovražiti ali ljubiti. Negibna si kot štorklja, ki čaka v botlinic pod ganami. Ne moreš ji slediti, lahko pa jo počakaš. Tu sediš v svojem kotu v kavarni, veš, da se ji reče, podganja botlina zaradi tebe. In bereš svoje časopise, da bi videla, če gre komu slabo, če kdo trpi v bedi, če so koga vrgli iz gledališča. Tu sediš in prestevaš svoje žrtve, ocenjuješ razbitine kot pilot na ladi, kot boginja, ki čaka na darovanje. In zakaj še vedno molčiš? Ja, nekoč sem mislila, da je to moč. Ampak mogoče je šlo samo zato, da nisi imela ničesar povedati. Ker se nisi mogla ničesar domisliti. Thank you.
bilo strah, ne? Mogoče si bila za nekaj sekund čisto prava. Resničen smrtni strah, kaj? Aj mi se izmešalo, si si mislila? Kakšen človek sploh si? Kako se pa obnašam? Kako se pa obnašam? Res tako. Je tako pomembno, da človek ne laže, ima resničen ton glasu. Je to sploh pomembno? Ali lahko človek sploh živi, če govori tja en dan, človeka neumnosti, se upravičuje, laže, se zgovarja? Vem, da ste prenehali govoriti, ker ste bili preutrujeni od vseh vaših vlog, od vsega, kar ste obvladali do popolnosti, tudi ali ni bolje, če si enostavno dopustiš, da si neumen in len in čvekal in lažnil? Se vam ne zdi, da bi bili malo boljši, če bi si enostavno dopustili, da smo takšni, kot smo? Ne, nočete me razumeti, nočete me razumeti. Ne, take, kot ste vi, je ne mogoče doseči. Vi, igralka, vi, umetnica. Zdravnica je rekla, da ste mentalno zdravi, ampak razmišljam, če ni vaša norost hujša od najhujše. Vi igrate, da ste zdravi in to počnete tako dobro, da vam vsi verjamejo. Vsi razen mene, ker vem, kako gnili ste. Elizabeth, počakajte, oprostite mi, prosim. Oprostite mi, prosim, morate mi oprostiti, jaz ne vem, kaj me je prijelo, obnašam se kot idiot. Elizabeth, prosim vas, oprostite mi, tukaj sem vendar zato, da vam pomagam, morate mi oprostiti, ampak tisto grozno pismo, če dobro pomislim, bi tudi jaz lahko napisala podobno grozno pismo o vas, bila sem tako razočarana in vi ste me prosili, prosili ste me, da spregovorim o tem in bilo je tako lepo spregovoriti o vsem tem. In ogromno sem popila in laskalo mi je, da se tako velika igralka, kot ste vi, sploh zanima zame, me razumete? In na nek način sem mislila, da tako, da vam bo koristilo to, kar vam govorim. Kako smo ljudje čudni, to je pravi ekshibicionizem, ampak to sploh ni to, kar sem vam hotela povedati. Elizabeth, prosim vas, morate me oprostiti, zato ker vas imam rada in mi ogromno pomenite in nočem, da bi bili sovražnici, prosim, prosim. Ne, nočete mi oprostiti. Res ste domišljali. Prekleta hudičovka. Zdaj te bom pripravila, da boš spregovorila z mano.
spite je vaš obraz upadel. Vaša usta pa so nabrekla in grda. Na čelu imate hudobno gubo. Kmalo ne boste več imeli skrivnosti. Oči se vam nič več ne svetijo. Zdaj ste samo še namočen, zapuščen kos mesa. Voham sen in jok. In vidim utrip na vašem vratu. In tukaj imate brazgotino od operacije, ki jo običajno skrijete šminko. Elizabet! Spet kriči. Pogledat grem, kaj hoče od naju. Tukaj daleč stran, v najni samoti. Elizabet! Vse podrobnosti. Najtežje je razložiti tvojemu malemu dečku, ampak trudim se po najboljših močeh. Nekaj globljega je, kar težko vidiš s prostim očesom. Stop! Stop!
ne, tukaj bi moral, bi se moral projektor ustaviti. Ne vem, da bom film počel ali da bo operater po nesreči spustil zavese ali pa da bo, ne vem, da bo prišlo do kratkega stika, da bo vse nekaj v dvorani v stiku. Ampak nikaj. Ne, mislim, da bi sence morale nadaljevati svojo igro, čeprav bi neka problemna prekinitev skrajšala vaše neugodje. Ampak mogoče ne potrebujejo več pomoči aparatur, projektorja ali filmskega traku ali zvoka. Zdaj se približujejo našim čutilom, globoko do mrežnice, do najfinejših kotičkov našega ušesa. Je tako? Ali si samo predstavljam, da imajo sence to strašansko moč, da njihov bes lahko živi naprej, brez pomoči slik, brez tega žalostno natančnega marša, 24 slik na sekundo, teh 27 metrov na minuto. Med trumami angelov. A recimo, da bi me eden od njih kar na lepom objel. Skoprnel bi objem, ki biva močneje. Kajti lepota je le strahodnega, komaj še znosni začetek in občudujemo jo, ker se ji sploh ne zdi vredno, da bi nas popačala. Vsak angel je strašen. Potajim in pogovnem zavabljenje temnega joka. Daj mi nekaj! Tu me pač mora... Daj mi nekaj, da ne bom čutila! Angeli, ne! Zmlati me do smrti, ubi me! Niste živali že opažajo, da nismo se to zanesljivo doma. Zmlati me do smrti, ubi me! Ostane mi mora... Ne smeš se me dotakniti! Do drevo, na počku, da bi ga dan zanesel. To se samo prenarejanje, laž! Stane nam, učilešnja cesta. Sam. Neka razvajena, zvesta na vabu. Trupena sem. Gaja pri nas. Gnila sem, gnila sem. Noč, ko nam veter, vesolja, poln grebe v glas. Zakaj nisem samo gasni, zaželeno ne bi ostala. Zrah mi je razočaran, tesnobno postavljena pred samotno srce. Iz ljubljen sem lažja. Kaj še ne reš? Le zakrivamo se drug s drugim svojo usodo.
nič ne more biti težje, kaj ne. Ampak mi dve bova govorili o tem. Nekega večera na zabavi. Bilo je pozno in zelo hrupno. Proti jutru nekdo izmed gostov reče, Elizabeth Vogler ima skoraj vse, kar potrebuje kot ženska in kot umetnica. Kaj pa manjka, vprašam? Nimate materinskega čuta? Zasmejala sem se, ker se mi je zazdela. Trditev smešna, ampak čez čas sem ugotovila, da razmišljam o izrečenem. Moj nemir je bil vse večji in tako sem pustila svojemu možu, da mi je naredil otroka. Hotela sem biti mati. In tako je igralka Elizabeth Vogler zanosila. Ko sem videla, da je nepreklicno, me je postalo strah. Ni res? Strah navezanosti, strah odgovornosti, strah, da bom izginila iz gledališča, strah pred bolečino, strah pred smrtjo, strah telesa, ki je nabrekalo, ampak ves čas sem igrala vlogo. Vlogo srečne bodoče mamice, ki pričakuje otroka ves čas. In vsi so rekli, kako lepa nosečnica, tako lepa še ni bila. Takrat ste poskušali nekajkrat na svojo roko splaviti, ni vam uspelo, nazadnje ste šli k zdravniku, menil je, da je prepozno. Ko sem videla, da ni več izhoda, sem zbolela in začela sovražiti otroka in upala sem, da bo mrtvo rojen. Bil je dolg in boleč porod, mučila sem se nekaj dni, nazadnje je bil plod potegnen ven s kleščami. Elizabeth Vogler je z gnusom in grozo opazovala svojega iznakaženega in piskajočega otroka. Ko so jo pustili samo s prvorojencem, je še naprej upala in mrmrala, zakaj ne umre, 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 zakaj. In razmišljala sem tudi, kako bi bilo ubiti otroka, zadušiti ga z blazino kot po nesreči ali mu zdrobiti glavo ob radiator. Vendar je preživel. Otrok je preživel za nalašč. In jaz sem bila prisiljena vzeti to. Odbijajoče, tresoče telo k sebi na prsi, ki so bolele in skelele. Od mleka, ki ni hotelo ven. Dobila sem ognojke, bradavice so počile vse ene same dolge, pošastne, vročične sanje. Otrok je zbolel, neprekinjeno je kričal, dan in noč, to sem sovražila. Nazadnje je za otroka poskrbela otroška negovalka. Elizabeth Vogler se je lahko vrnila nazaj v gledališče. Trpljenja pa ni bilo konec. Mali fantek je razvil nerazumljivo in silovito ljubezen do svoje mame. Branim se. Branim se obupano, ker čutim, da ljubezni ne morem vračati. To čutim vsak dan. In boli, grozljivo boli. Senca slabe vesti me nikdar ne zapusti. In poskušam, ampak vse to vodi samo k nerodnim in krutim srečanjem med mano in fantkom. Hladna sem in neravnodušna, on pa me gleda in je tako mil in me ima tako rad, jaz pa bi ga najrajši udarila, ker me ne pusti pri miru. Zdi se mi ogaben s svojimi debelimi usti in svojim grdim telesom. Zdi se mi ogaben in strah me je. Jaz ne mislim tako kot vi. Jaz ne čutim tako kot vi. Jaz sem Alma, jaz sem mu pomagam. Jaz nisem Elizabeth Vogler, vi ste Elizabeth Vogler. Jaz
Jaz ljubim, jaz nisem. V začetku decembra se je Elizabeth Vogler vrnila domov in v gledališče. Povsod so jo toplo sprejeli. Ves čas sem vedela, da hoče nazaj. Tišina je bila samo vloga kot vse druge. Čez čas pa je ni več potrebovala in jo je zapustila. Analizirati tiste najgloblje motive pri tako zapletenem duševnem življenju kot ga ima gospa Vogler. Stavim, da gre za močno razvito infantilnost in seveda vse ostalo. Fantazijo, senzibilnost, morda celo pravo inteligenco. Osebno mislim, da moraš biti zares infantilen, če hočeš biti igralec v današnjem času. Recimo, neka oblika vdora, senca obupa ali pa posvet samim seboj in potem se zbereš, ne navznoter. Tako to je, sem kjer sem, ja? In potem lahko začneš jokati. Ali pa si porežeš nogo. Barve. Brat. Ne razumijo gnus bolečine. In veliko besed, jaz, mene, mi, nas. Ne, kako se reče? Kaj najbližje? Česa se lahko uprima? Najprej pet samoglasnikov, neokročenih, plašnih, živahnih katolikunje, nato spuščajoca po spirali čedalje ožega hodnika in
Niže od stropa. Mrezobi so glasniki. Zviti v klopčič, v ruskinastem oklepu, ki spijo, prezimujejo dolge mesece, še naprej. So glasniki šumevci, gladki kot jeguje, potem medli mehkužni, slepi so glasniki, marsikateri slinasti kakor beli črvi, potem hladni, votli, reski, skorjasti so glasniki in čisto na dnu, ko sem čisto na dnu, ko sem se leži na trebuhu sklonila nad neko razpoko med koreninami, je puhnil od nekod nekakšen zastrupljen zrak in me bičal, me zbadal po obrazu. Neke živalce so mi stekle po koži na najbolj ščevitljiva mesta. Bile so spiralaste in kosmate kot metulji rivček. In so včasih na lepo mu plahnile, vse oguljene, hrstajoče. Vsak dan prihajam sem v osamljenost in poskušam napisati pismo. Vem, da nikoli ne bo napisano. Včeraj sem pospravljala vašo pisalno mizo. Tam sem našla fotografijo. Sliko majhnega dečka, kakih 7 let. Ščepica na glavi. Plačah s dokolenkami in v majhnem čednem plaščku. Bled je od groze in njegove oči so črne in široko razprte. Roke ima dvignjene visoko nad glavo. Za njim so na eni strani obrisi mož in žena z velikimi culami, ki nemo zrejo v kamero. Na drugi strani stoji nekaj vojakov z jeklenimi čeladami in težkimi škornji. Vojak najbližji dečku ima puško v pripravljenosti. Uperjena je v dečkov hrbet. V obcestnem jarku se nabirajo kupi jesenskega listja. Strašno rada. Sploh, kadar so bolni in jim lahko pomagam. Poročila se bom s Karlom Henrikom in imela bova 9 otrok, ki jih bom jaz vzgojila. Mislim, da je to tisto, kar se mi bo zgodilo tu na tem svetu.